Na hodniku šole Juda Sankokaku sem naletel na vzorno zložene copatke svojih bodočih sošolcev. Čudo prečudno, vsi so še v pižamah. A sem prav prišel? Aha, že prihajajo, jih bom povprašal. Ja, seveda sem prišel, se sem obljubil, a ne? Pripravljen na izziv. Če sem pripravljen na izziv, seveda sem... No, skoraj sem pripravljen na izziv, samo še preobleč se moram. Kaj, no? A ni lep? Ne bo dobez? Ja, čudovite, če greš plesat balet. Ma, sorry, no, pač nisem vedel, da moram prijati oblečeno v pižamo, tako kateri tukaj, no? Pepe, to ni pižama, ampak kimono. Ja, to je spodnji del štabaki, to pa zgornji del kimono. To gre zelo zares. In srce mi je padlo v hlače. Mislim reči, v kimono. Dobar dan, jaz sem Ribič Pepe, ti otroci so mi pa pripravili en tak izziv, ki se mu reče judo. In ker sem jaz Ribič Pepe zavezan kot žlahtni ribič 364 svetovnih oceanov, pristati na vsako njihovo zahtevo, ne, sem zdaj prišel k vam. A me sprejmete? Ja! Res? Super. Te zanima, judo? Si prišel na pravo mesto, ampak potrebuješ pas. Judoistka Lara mi je zavezala obi, judoistični pas. Modrega se pa ne bi dal dobiti, jaz vam rad modro barvo za to. Pred modrim so še druge barve. Rumeni, oranžni, zeleni. Veliko bo treba trenirati, pa bo. Au, je močna. Moj prvi trening juda se začne s pozdravom. Vse poteka v smrtni tišini in vsi so zelo resni, tako da me je kar malo strah. Nadaljuje se zelo napornimi vajami za ogrevanje. Od njih se mi kar malo zvrti. A smo mu dali pretežko nalogo? Ne, samo gre. Au. Zasmilil sem se celo Foxnerju. Jam. Zdaj gre pa za res. No, ne čisto. To je le trening. Au, kako spretni so ti judoisti. Prekucnejo me lahko kot vrečo. Za šalo. Foxner, vi se pa ne smejte. Ne me obtla, ne me obtla, obtla me je. A kot rečeno, gre za vajo, Foxner. Ko bo na vrsti prava borba, vam pa že pokažem. Vam in vašemu listku z izzivom. Tako. Vse mi je jasno. Koga moram zdaj prebutati? Pepe, to ne gre tako. A jo? Pa kako ne, če sem vadil pa treniral pa močen sem postal pa tehniko zdaj obvladam. Mi se navažimo s pretepanjem. Ja, to ni bistvo juda. Si pozabil. Kaj pa je bistvo juda? Športno vedenje. Mi nikogar ne napadamo in vedno branimo šitke. A ja, razumem. Ja, zdaj pa razumem. Ampak, če želiš izziv opraviti, no potem je tukaj tvoj izzivalec. Kje, kdo? Sigurno je to kakšen tak razbacan, ki me bo naklestil, pa je skozi oko zabrisal. Kje? To sem jaz. Lara, tale drobna deklica se namerava čisto zares popasti z mano. Ha, v hipu bom obračunal z njo in sem dal vedeti, da z menoj ni šale. Lisjak Foxner in trener data znak za začetek velikega dvoboja, ki pa se zame ne začne najbolje. V trenutku se znajdem na tleh, kar pomeni, da si je Lara priborila nekaj točk prednosti. Ampak Foxner, na voljo imam še en poskus. In... zdaj se odrežem pa še slabše. In takoj pristanem na hrbtu. Grdo poražen se hočem odplaziti z prizorišča dvoboja, ko se zgodi nenadni preobrat. Pepe, danes si uspešno opravil izpit. Zato si prislužil višjo stopnjo pasu.
In sicer belo-rumeni pas. Kako lepo! Globoko ganjem komaj skrivam solze pred trenerko Petro. Skrivnost Juda je predvsem v premagovanju samega sebe. Kaj ne, Foxner? Jaz sem svoj izziv opravil in zdaj ste pa vi na vrsti. Ja, v redu, ampak ne vemo, kaj je. Ja, vem, Lisjak ni predal listka. Lisjak? Listka? Ja, Zvitorepi, Lisjak, Foxner. Ne. Šment. Lekaj nekaj se zdaj Foxner uplete po glavi? Morda ga ima pa naš Lisjak. Ja, Lisjak, Herman. Herman? Ja, pa njega poišmo. A smo za? Ja. Ja. Če ne najdemo Lisjaka Foxnerja in njegovega listka, se bomo pač morali zadovoljiti z Lisjakom Hermanom. Zapodimo se po Hermanovem brlogu, ki ni lisičja luknja, ampak otroški muzej, poln starinskih in malo manj starinskih igrač. No, verjetno ste opazili, kdo ima listek. Še vedno je v Foxnerjevem gobčku. In čisto vedno se nam izmuzne. A na koncu tudi gusarja zapusti sreča in zaleti se v ogromnega lisjaka Hermana. O, bogi Foksič. Ha, zdaj imamo listek z napisom mi. In kaj piše? Glejte, listek. Srečo v jami. Naš izziv je ujeti sreča. Izziv.